Pred desetletji je industrija prinesla cementarno v Anhovem, ki je s proizvodnjo azbestnih plošč dvignila standard prebivalstva. Ljudje so dobili službe, kraj se je začel gospodarsko razvijati. A po letih opevanja se je pojavila smrtonosna bolezen azbestoza, ki je skozi desetletja pobrala številna življenja in pustila za seboj množico težko obolelih. Proizvodnja azbesta je tako že 20 let prepovedana, država pa plačuje odškodnine obolelim. Cinkarna Celje je dolgo leta veljala za prodorno tovarno in bila dokaz uspešne industrializacije. Potem pa se je skazalo, da je z odlaganjem težkih kovin v zemljo uničila del celjske kotline, kjer je zdaj velja celo prepoved gojenja zelenjave. In sedaj je pred odprtjem projekt multinacionalke, ki v Petišovcih, v Prekmurju, načrtuje vrtine, kjer bi z metodo frackinga pridobivali zemeljski plin. Projekt predvideva nove službe in gospodarski razvoj pokrajine. Toda kakšna je okoljska cena? Beseda fracking pomeni hidravlično drobljenje podzemnih kamnin, kar se sliši fizikalno neutralno. Toda ta postopek vsebuje še vnos velikih količin kemikalij, katerih vsebina pa velja za poslovno skrivnost. Kakor vsak industrijski podjetnik, kajpak tudi ta zatrjuje, da gre za okolju nenevarne snovi. A kako torej presojati nekaj, če se sploh ne poznamo? Metoda frackinga je prepovedana v Franciji, Bolgariji in v Tuniziji, državi Quebec in New York, posredno v Angliji. Moratori so vedli v Nemčiji in na Nizozemskem. Raziskave na področji, kjer je deloval fracking, so namreč pokazali nevarno povečanje količine težkih kovin in radioaktivnih snovi v zemlji, vodi in zraku. Skratka, okoljska čuječnost tokrat že na samem začetku opozarja na fatalne posledice. Ekologi celo zbirajo podpise za peticijo proti frackingu v Sloveniji. V igri je okoljski kriminal. In kaj storila vlada Republike Slovenije? Nič. To ni njena tema.